Dobar dan, lepo pozdravljeni. Želela bi povedati nekaj v zvezi z danes obloženim zakonom o vrtcih. Zakon prinaša neučinkovite rešitve in pa tudi nefer odnos. Zaradi tega predloga prosta mesta v javnih vrtcih ne bodo nič bolj zapolnjena. Vedeti je treba, da starši vpišajo otroke v vrtce, v zasebne vrtce, zaradi alternativnih pedagogik, drugačnih pedagoških in didaktičnih pristopov. Torej, javni vrtci ne bodo imeli prav nič več zasebnih mest, bodo pa župani imeli več nezadovoljnih občanov. Alternativne pedagogike in didaktike bogatijo šolski oziroma izobraževalni prostor in je primerno, da ostanejo v našem prostoru. Poleg tega rešitev tudi ni fer. V preteklem desetletju, ko je primanjkovalo mest v javnih vrtcih, so zasebniki svojo ponudbo pomagali krizo premagovati. In vedeti je treba tudi, da narediti vrtec pomeni ogromno investicijo, saj so pogoji, prostorski pogoji, tehnični normativi izjemno zahtevni. Tako da se bojim, da če bo prišlo do ponovnega porasta rojstev, potem morda nikogar ne bo, ki bi lahko tako krizo reševal. Ob tem bi želela povedati tudi misel glede nedavnih protestov v zvezi z ukrepi. Zdi se nam izjemno neprimerno, da se otroke zlorablja za politične namene. Poleg tega pa tudi nevarno za same udeležence. Če dovolite, bi rekla tudi kakšno misel o problematiki vpisa na fakultete. Dejstvo je, da ni zaston, da ima vlada moč odločati o številu mest in omejitvah, ki ti gre za strateško vprašanje. Ne gre samo za področje izobraževanja, gre za področje zaposljivosti, gre za področje razvoja države. In o tem mora celotna vlada oziroma vsi resori tudi dobro razmišljati in razmisliti. Tako je prav, da se je vlada vzela še čas za to, da pregleda, ali je predlog, ki je bil predložen, ustrezen. Hvala. Samo glede vrtcev, kot napisal, bi prosila, ali je kakšna finančna razlika v pravi v financiranju enega otroka, glede na to, kje je v vrtcu, pravi ali je v zasebnem, ali je v koncesiji, ali v javnem vrtcu? Glejte, otrok je deležen subvencije. Ta subvencija gre na otroka, ne glede na to, ali je v javnem ali zasebnem vrtcu.